svojimi svojci, lahko se tudi vidijo, ne samo slišijo. Videokonferenca mogoče. Hvala Telekomu Slovenije za to gesto, ki številnim zmanjšuje stiske. 70 domov za ostarele so dali po 3 pametne telefone. Stiska ni velika samo med oskrbovanci domov, ampak kot sem že večkrat poudaril, tudi med zaposlenimi. Še posebej tistimi, ki delate v domovih za starejše. Super gesta, da se razvija bolezen naprej. Covidom.